na mojem kanalu, spet nov video tutorial in sicer gremo takoj kar v akcijo, brez da jaz kar koli preveč govorim. Ok, v bistvu sam da povem, kaj bom nas uporabljala, se pravi uporabljam Huda Beauty kolekcijo, trepalnice, highlighter paletko in pa paletko za učke, tako da bom uporabila vse tele matte barve, ki so spodaj, plus tole senčko tukaj gor, ki se imenuje Dubai. Je taka olivna s podtonom zlate bronzi barve. V bistvu ima več takih efektov, ker je pač tak shimmer metallic efekt in potegne tudi mečka na temno sivo, zeleno. Tako da zelo lepa barva. Ponam to bo za učke, močan make-up, močna ustnica, tako da je ta prav jesenski make-up. Ok, gremo kar začeti in sicer prvo bom hitro dala na učke primer, potem pa takoj v paletko. Ok, učke so pripravljene. Ok, vzamem kar tole Huda Beauty paleto in začnem prvo s temi svetlejšimi toni, se pravi tale rjava in pa opečnata barva. Vzamem čopič od Morphe. Vzamem to rjavo barvo in jo nesem v pregib. Lepo zabrisujem. Vzamem bolj precizen čopič za pregib od Urban Decay. In vzamem to opečnato rdečo barvo in grem direktno noter v pregib. Ok, zdaj bom iz palete vzela tole sivo barvo, temno sivo barvo in čist mečkan črne barve. In jo dala v tale zadnji del, na tale zadnji del veke. In sicer vzamem Morphe čopič, ki je mečkam bolj precizen, malo manjši. In vzamem te dve barve, prvo sivo. In dam v ta kotiček. Ne rabi biti natančno, ker gre tako pol čez tista metallic barva in bo pač lepo se vse skupaj zabrisal. Tako da se ne bo videl nobenega prehoda. Tako da ne rabite biti čisto natančne, kar se tega dela tukaj na veki tiče. Ok, zdaj z istim čopičem nanesem mečkan črne barve in grem mečkan bolj direktno ob trepalnici, ob trepalnicah. Ok, to je to, kar se temnih barv tiče. Zdaj vzamem to Dubai barvo. In sicer njo bom nanesla direktno s prstom, ker so zelo take posebne senčke in se najboljš pač nanesejo z prstom. V bistvu je barva taka olivna, bronzy gold. Zelo lepa barva. In grem direktno na veko. Evo ga. Ok. Vzamem zdaj tist čopič od preh, od Urban Decay, s katerim smo šli v pregib in rahlo zabrišem. Spet tisti čopič od preh in zabrišem. Ok, zdaj vzamem spet ta isti čopič od prej, od tistih dveh temnih barv in vzamem še mečkan sive in nanesem v ta kotiček, da se lepo sestavi. Vzamem ta velik čopič od prve senčke in vse skupaj lepo zabrišem. Ok, to je to za gornje veke. Se mi zdi zelo lepo. Tak smoky je ta pravi efekt. Ok, gremo zdaj na eyeliner. Uporabljam MAC eyeliner, gel eyeliner. Vzamem MAC čopič za eyeliner in hitro nanesem.
Okej, to zgleda zdaj ena stran z eyelinerjem. Grem še hitro na drugo stran, pa se vračam. Okej, eyeliner je gor. Okej, gremo zdaj na spodnji del veke. In sicer za spodnji del veke bom prvo uporabila Cool Liner, se pravi črn svinčnik od Kiko. In naredim tako linijo spodaj. Prvo rabim primer, ker vzamem ta Cool Liner in naredim linijo. Ok, zdaj grem s tem istim čopičem po tisto sivo barvo od prej. Grem čez lepo. Tako da je spodna linija res poudarjena. Pa temna. Zdaj vzamem tale precizen čopič od Morphe in vzamem črno barvo iz palete in grem direktno ob trepalnicah in naredim tako lepo črno linijo. Vzamem maskaro Marc Jacobs. Preden damo trepalnice, vedno prvo namažem trepalnice, preden damo umetne gor. Ok, jaz bom zdaj hitro dala še črn eyeliner v notranjo linijo očesa. Pa bom pa hitro še nalepila tele Huda Beauty trepalnice, pa se vračam in gremo pol na rutino za podlago. Tako da sem takoj nazaj. Ok, trepalnice so gor. Tako da učke so gotove. Zdaj grem hitro sam še zmočil tale novo tole spužvico od Real Techniques, pa se vračam, da gremo naprej na obraz. Ok, gremo na obraz. Za obraz uporabljam Smashbox Primerja, Primerizer, se pravi Moisturizer, pa tale primer v enem, se pravi hidratacijska krema, gel plus primer v enem. In pa tale Smashbox Stick. Prvo dam tega, pociramo obrazo. Zelo taka lepa, lahka gel tekstura. Vzamem Smashbox primer in enostavno dam tam, kjer imam razširjene pore oziroma tam, kjer želim zgladiti kožo. In mečko namasiram s prstki, kot vedno. Za podlago bom danes uporabila spet dve mešance in sicer Dior Airflash, tale spray foundation v barvi 300 in pa Born This Way foundation od znamke Too Faced. Tako da premešam. In pa Real Techniques gobica. Vzamem zdaj divo podlago in pošpricam direktno na gobico, ker mi je ta Born This Way mečkom pretemna. Ok, to je to, kar se podlage tiče. Vzamem concealer. Danes uporabljam Tarte Aqua Sealer Concealer. Osvetlim predel pod očmi. Nos. Ok, vzamem Kat Von D Shade & Light Contour Palette. Vzamem tole srednjo banana powder barvo. Vzamem čopič od Kat Von D. In setiram concealer. Za setiranje obraza uporabljam za setiranje obraza uporabljam Tarte Amazonian Clay Full Coverage Airbrush Foundation v prahu.
Там табела к морфи чупич. И сетирам. Hiter še dokončala obrvi, pa gremo pol naprej na bronze. Ok, za bronze bom kar uporabila, za bronze bom kar uporabila ta isti, tole isto paletko od Kat Von D. Vzamem tale isti čopič od prej, ampak samo drugo stran za blush in za konture. Za blush bom zdaj uporabila Benefit Cosmetics tale Dallas blush in vzamem kar tale čopič, ki pride zraven, ki je res dober. Zdaj pa vzamem kar od Huda Beauty paletko. Končno, tale tudi 3D highlighter paletka in sicer uporabila bom barvo Seychelles za highlighter in pa tole Tahiti barvo za mečkan čez bronzer. In sicer bom vzela kar čopič od Morphe za barvo Tahiti, se pravi za to bronzer barvo in grem čez tale bronzer in blush, da naredim mečkan bolj tako shimmery efekt. In vzamem čopič za highlighter in vzamem Seychelles. Nanesem na ključno kost. Na nosu. In nad ustnicem. Zdaj hitro še osvetlila sam majčkan ta del pod obrvmi, sicer s tole barvo iz palete Senč kot Huda Beauty in zelo taka lepa svetla barva. Iz tele Huda Beauty highlighter paletke bom vzela to isto barvo, ki sem jo uporabila za highlighter in en tak mini čopič od Morphe in bom dodala to vnotranji kotiček očesa. Ok, za ustnica bom pa uporabila novo kolekcijo od L'Oreal. V sodelovanju z Balmain oziroma Balmain, kakorkoli že, vsak drugače zgovarja, tako da ne vem. V glavnem nisem niti odprla, sem pa testirala v trgovini. In sicer se gre za barvo Power. Še vražam, pa tako zalepijo, kakor da enkoli nam uporablja. Zgleda zelo taka bordo, ampak v bistvu ni. Če pokažem na roki, je v bistvu res taka rjava v bistvu. Rjava, siva, rdeča, ne vem, tako neke čudne reflekse ima noter, tako da v bistvu potegne na več barv. Ok, obroba je narejena. Dajmo probati šminkica. Hitro še fiksiramo celoten make-up s telim Urban Decay All Nighter Make-up Setting Spray. Tako da pokrijem te trepalnice. Ok, in to je to, kar se tega make-up izgleda tiče. Upam, da vam je bilo všeč, da vam je make-up všeč. Če vam je všeč, kliknite like, naročite se na kanal. In vidimo se spet kmalu. Ajde, čau, čau!